Planike se druga deseterica, najprej Sander Vossan Eriksen, 20. mesto, imel pa je točko in 90 prednosti pred Laniškom. No, Eriksen ga ne bo prehitel, torej Lanišek je tri mesta že pridobil. Eriksen ocene med 17,5 in 18, 208 metrov. 3x 17,5, 2x 18. Naslednji bo nastopil Daniel Andre Tande, tudi razočaranje prve serije na 19. mestu. Včeraj sem obljubil, da bom povedal, kateri tekmovalci so dobili 5x20 točk za slog. Poglejte, Tony Inauer na poletih, Funaki dvakrat, enkrat na poletih na svetovnem prvenstvu, pa potem Sven Hanavalt v Willingenu, Hideharu Miyahira, Wolfgang Leutzel in pa trije naši orli, Peter Prevc, Juri Tepeš in Robert Kranjec na poletih v Planici.